112, center za pomoč, kako vam lahko pomagamo? Ja, dober dan, mi doma pa vodo po celi kuhni, ne vem, vse teče, ne veva kaj narediti. Najprej se malo pomerite, gospa, pa mi prosim povejte, ste v hiši ali v bloku? V bloku smo. V stanovanju, joj. Da bo pa to vse dol, vse bo dol premočil, tam od spodi imamo pa enega soseda, ki je tako tečen, ki je na muha. Vse bo v redu. Gospa, prosila bi vas, da mi razložite, kaj točno se je zgodilo. Takoj po naslednjem oglasu. So črke na vašem telefonu vedno manj ostre. Optika Šibedah vam nudi brezplačno meritev dioptrije. Vsa sončna očala in zaloge pa so znižena za nevrednih 20%. Popiščite optiko Šibedah. Brezplačna meritev dioptrije velja samo ob nakupu korekcijskih očal. Popusti se, ne seštevajo. Spoklicala! Ja. Ja, Noin! Ja, so rekli, da so sončna očala za 20% znižena. Pa da ne jem pride, no, jaz pa sem lambor. Pa se delam na tem, no. Halo? Ja, gospa, smo že nazaj. Ja, kaj bilo pa to? Pardon, država nima denarja za klicne centre, pa moramo sedaj se moramo financirati z oglasi. Torej, kaj se je zgodilo? Aha, okej, okay, no, nač, pač umivalnik sva imela zamašene 2 meseca, pa je mož začel popravljati namest, da majstra klicu, zdaj se pa cel znusala pa počla. A ja, zdaj sem pa jaz kriv! Ja, kdo pa? Pa rečem, ne pridejo, no, kuhene tu benetka! Sem tele. Halo? V redu, gospa. Mi boste dali vaše podatke takoj po oglasu. Poletje prihaja in z njim dopusti na hrvaški obali. Ujedite first minute popuste turistične agencije Ladica. Istra, Kvarner in Dalmacija vas še čakajo. Ajmo na more! No, kaj so rekli? Kaj moramo narediti? Ja, dopust je treba rezervirati, ko so popusti. Vrace, zale, popusti! Halo? Takole, gospa, bomo poslali pomoč. Samo točen naslov mi boste morala zaupati. Ja, seveda, Prešernova ulica. Vas motijo oglasi med klicem na številko 112. Zagotovite si nujne klice brez nadležnih oglasov s storitvijo 112 Premium. Naročite zdaj in izkoristite prvi mesec brezplačno. Ja, halo, jaz bi pa Premium naročila. Ja, kar za eno leto mi narete. O, super, hvala, nasvidenje. No, zrihtala kaj! Sem Premium mava, nič več oglasov. Ja, kaj pa cel? Ja, cel, jo, to pa nisem nič rekla. Mava pa prvi mesec za ston, veš?